Olimpijski prvak iz Pekinga je omenjeno daljavo dosegel dvakrat in z njo napovedal, da se bo boril za najvišja mesta na evropskem prvenstvu v Cirihu, ki bo med 12. in 17. avgustom. To so zdaj meti, torej, ki so tak, ki pričakujem vsak dan. Ne? Je pa seveda, tudi zdaj treba nadgraditi in tudi dan sem si že želel kakšnega daljšega meta, ampak se še ne sestavim, ampak to sem tudi pričakoval. Zdaj me čaka, torej dva tedna, upam, da sem dvignil, torej ta 2-3 metre in to je potem, da sem v igri za medalje. Poleg Kozmusa so se za najvišja mesta borili še drugi atleti, tudi Gregor Kokalovič, član novomeške Krke, ki je zmagal v obeh sprinterskih disciplinah. Žal pa se mu je norma za nastop na evropskem prvenstvu v teku na 200 metrov izmuznila le za 5 stotink.